Hej, hej, a mogoče veste, kaj je boljše od pilates vadbe? Pilates vadba z dodatkom kardija. In sploh, če je ta primerna tudi za nosečnice. V bližino si postavite tudi stol, nato pa dejmo malo pospešiti naš srčni utrip. Tokrat zmoremo. Roki položimo na trebuh in z vdihom napolnimo trebušno votlino, z izdihom pa aktiviramo mišice tako, da ponovno približamo prste na rokah. Začnemo počasi in postopno višamo kolena do višine pasu. Dodamo še roki, s katerima se diagonalno dotikamo kolen. Široko počepnemo in stopala usmerimo navzven. Spodnji položaj zadržimo, roki odročimo in z izdihom odklonimo trup. Ponovimo na drugi strani. Iz stoje iztegnemo nogo nazaj, trup pa nagnemo rahlo naprej. Izmenično ponavljamo na obeh nogah. Iz stoje pokrčimo eno nogo, pri čemer koleno poravnamo z boki. V tem položaju izvedemo rotacijo v kolku nazaj in nato še naprej.
Za razliko od klasičnega jumping jacka, ne izvajamo poskoka, temveč nogi izmenično odmikamo v stran. Iz začetne pozicije se spustimo do položaja, kjer se koleno zadnje noge skoraj dotakne tal. Ko smo v spodnjem položaju, se dvignemo nazaj v začetni položaj, pri čemer upognemo kolk in koleno dvignemo v višino kolka. Stopimo v širino bokov in z izdihom vzročimo roki. Z vdihom spustimo še boke. Iz leže na hrbtu s pokrčenima nogama dvignemo boke do najvišje točke in jih tam zadržimo. Korakamo na mesto. Postavimo se v stransko desko z oporo na roki in kolenu spodnje noge. Zgornja noga je stegnjena in rahlo dvignjena od tal. Izvajamo rahle premike in odmike. Ponovimo na drugi strani.
Za razliko od klasičnega jumping jacka, ne izvajamo poskoka, temveč nogi izmenično odmikamo v stran. Iz začetne pozicije se spustimo do položaja, kjer se koleno zadnje noge skoraj dotakne tal. Ko smo v spodnjem položaju, se dvignemo nazaj v začetni položaj, pri čemer upognemo kolk in koleno dvignemo v višino kolka. Stopimo v širino bokov in z izdihom vzročimo roki. Z vdihom spustimo še boke. Iz leže na hrbtu s pokrčenima nogama dvignemo boke do najvišje točke in jih tam zadržimo. Korakamo na mesto. Postavimo se v stransko desko z oporo na roki in kolenu spodnje noge. Zgornja noga je stegnjena in rahlo dvignjena od tal. Izvajamo rahle premike in odmike. Ponovimo na drugi strani.
Za razliko od klasičnega jumping jacka, ne izvajamo poskoka, temveč nogi izmenično odmikamo v stran. Iz začetne pozicije se spustimo do položaja, kjer se koleno zadnje noge skoraj dotakne tal. Ko smo v spodnjem položaju, se dvignemo nazaj v začetni položaj, pri čemer upognemo kolk in koleno dvignemo v višino kolka. Stopimo v širino bokov in z izdihom vzročimo roki. Z vdihom spustimo še boke. Izleže na hrbtu s pokrčenima nogama dvignemo boke do najvišje točke in jih tam zadržimo. Korakamo na mesto. Postavimo se v stransko desko z oporo na roki in kolenu spodnje noge. Zgornja noga je stegnjena in rahlo dvignjena od tal. Izvajamo rahle premike in odmike. Ponovimo na drugi strani. Thank you.
sedemo na rob stola in nogo iztegnemo pred seboj. S trupom se nagnemo rahlo naprej in zadržimo položaj. Ponovimo na drugi strani. Eno nogo stopimo na stol, drugo pa približamo podlagi. Iz začetne pozicije se spustimo do položaja, kjer se koleno zadnje noge dotakne tal, v kolenskem sklepu prednje noge pa je položaj pravokoten. Iz položaja na vseh štirih potisnemo boke nazaj proti petam, ramena pa približamo tlom. Z boki se rahlo zibamo od ene pete k drugi. V klečečem položaju ob vdihu usločimo hrbtenico, se primemo za ledveni del in pogled usmerimo proti stropu. Ob vzdihu pa hrbtenico obočimo in roke usmerimo pred seboj.
tole dobra kombinacija pilatesa in kardio vaj? Če še nimate dovolj, kliknite na moje ostale pilates vaje ali pa na Hanine ali Anžetove vadbene programe. Subskrajbajte se tudi na naš kanal in se ponovno vidimo jutri. Čau!